Miklavž je imel kar veliko dela, da je izpolnil vse želje otrok. Imam svoj rojstni dan jutri 6. Sem zelo vesel, imam god in Miklavža. Pisal sem pa že Miklavžu in upam, da mi veliko dobo. Stričke za PlayStation in za igrico. Da bom čakim, kdo ne iz garaže. Sladkarije. Pa še kaj drugega? Ne. Smo pravzaprav vsi srečni, veseli, da pozabljamo na tako imenovane slabe čase in seveda vsem skupaj želim čudovite in mirne adventne dni, lepe družinske praznike ob Božiču in srečno in vsega dobrega polno leto 2013. Prireditev že od konca 80-ih let prejšnjega stoletja prireja Društvo prijateljev mladine Mojca, ki je kot prvo v Sloveniji v tistem obdobju Miklavža priklicalo iz cerkva na javne površine. To ni naša prva prireditev, saj smo v nedeljo že z Miklavžem obdarili otroke v občini Škocjan, 280 otrok. Tokrat pa seveda na trgu že tradicionalno, mislim, da bo že kar več kot 20 let. Že v nedeljo ob 16. uri pa bo mlade in njihove starše na glavnem trgu pozdravil tudi dedek Mraz.